pozdravljeni na letošnjih prvih predavanjih iz sklopa predavanj I Love Math. Ta predavanja na oddelku za matematiko organiziramo že peto leto zapovrstjo. Organiziramo jih pa nekako z namenom predstaviti širši publiki različno področje matematike in s čim se profesori in asistenti tlele ukvarjamo, tako pedagoško kot tudi raziskovalno. Po drugi strani pa bom tudi predstaviti različne probleme, tudi iz praktičnega, iz vsakdanjega življenja, pri katerih vam lahko pride matematika zelo prav. Vesela sem, da lahko danes predstavim predavatelja tega prvega predavanja, izrednega profesorja dr. Žigo Virka. Torej, Žiga je zaposlen na Fakulteti za računalništvo in informatiko, poučuje pa seveda matematične predmete, v glavnem predmete, kot so osnove matematične analize, matematično modeliranje, topološka analiza podatkov, je pa tudi vodja laboratorija na FRIU za matematične metode v računalništvu in informatiki. Okay. Zdaj, Žiga je bil študent PMF-ja. Pri nas je končal tako dodiplomski kot podiplomski študij. Tekom podiplomskega študija je bil nekaj časa tudi v Ameriki. Doktoriral je leta 2010 s področja topologije, potem pa se je še podoktorsko izobraževal na enem od inštitutov v Avstriji. Tako da ima zelo bogate izkušnje tudi z tujino, tako na področju študijskega procesa, kot na raziskovalnem področju. Na raziskovalnem področju je zelo uspešen, objavljenih ima že okrog 30 znanstvenih člankov v zelo uglednih revijah, kar je zelo velik uspeh, v bistvu po tako kratkem času, po doktoratu, dobrih 10 let. Tako da danes nam bo predstavil ena predavanja z zelo zanimivim naslovom, tako da se že veselimo, kako nas bo Žiga danes presenetil, če ne zvoli. Hvala. Torej, sem za steklom, da sem tako brez maske. Pozdravljeni, lepo, da ste se tukaj oglasili. Ja, kakor sem že rekel, jaz sem drugače topolog, ampak kakor sem pogledal, ste imeli že en kup topoloških predavanj. Tako da sem se odločil, da bi predstavil nekaj takšnega, kar se ne sliši na FMF-ju, pa kar ne delajo ljudje. Ne? Torej, to je nekak teorija informacij. Zdaj, teorija informacij ni informatika. To so različne zadeve. O informatiki dovolj slišite. Teorija informacij, oziroma, ja, in posebej nekako obravnava problem kodiranja. Ne? In nekje tam v tistem kodiranju tudi pride presenečenje noter. Ne? In to je nekaj, kar je pri mojem modelu topološki analizi podatkov ravno v Avstriji, ki smo že omenjali, nekako prišla kot neka mera, s katero bi radi pa mi nekaj delali. Ne? Tako da je to neka taka fajn zadeva, zelo lepo se da predstaviti. Zdaj, danes ne bomo ciljali na en problem, ampak bomo bolj probali razložiti iste osnove teorije. Zdaj, zakaj je to fajn? Ta teorija je taka. Prvič, zelo je aplikativna. Torej, nekako nastala je kot zmes nekako računalništva, elektroznanosti pa matematike. In dan danes je povsod uporabljena. Tako da je vse koncepte, ki jih bomo danes predstavili, v bistvu vsi imajo več imen. Ne? In jih lahko vidite v različnih knjigah, v različnih kontekstih. Ok. Tako da je to je to. Torej, to presenečenje na koncu bo pa relativna entropija. Tako je bomo rekli, tisti količini, s katerimo to umerimo, sliši blazno huda zadeva, ampak bo ena taka mehna formulca. Zdaj, če vam dam jaz sam formulca, zdaj le boste rekli, ja, ok, pač neka formula, ne? Zdaj ideja je, da bi se to nekako razložili, da boste na koncu rekli, ja, seveda, to je edina formula za presenečenje, kaj pa drugega, ne? Ok, kakšno vprašanje? Če imate kakšno vprašanje, kar jaz sem zelo... sigurno se bom kaj zmotil vmes, pri kakšnih minusih, tako da me boste mogli prej slej popraviti. Ok, zdaj smo imeli uvod, ne? Zdaj, da bi
To je bilo nekako visoko leteče. Dajmo zdaj nekako jeti na nek konkreten problem, na katerega bomo ciljali, pa na podlagi katerega se bomo gradili intuicijo. Recimo, da se pogovarjate dva vesoljca. Ne? In ta prvo reče to, kar se mogoče da izgovor, pa ne bom izgovoril, in to recimo, da dobimo nekako nek prevod. Ne? Kako si se imel za vikend, pa drug vesoljc reče dobro. Okay. Zdaj mi ne poznamo vesoljščine, ampak zaenkrat ni nič presenetljivega. Ne? Pa recimo spet ta prvi vesoljc reče to zadevo, ki bi jo lahko izgovoril, pa rajš ne bom. In pol dobimo mi, recimo, da je računalnik nazaj vrže tale prevod, ne? Je deževalo. Zdaj, tukaj smo mogoče malo presenečeni. Ne? Tako, mislim, pet vrstic nekega teksta za dve besede. Ne? Ok, in pogledamo odgovor. Je pa ena beseda, pa je še malo daljši odgovor. Ne? Zdaj, tukaj na desni smo malo bolj presenečeni, kot na levi. A to se strinjamo? Ok. Zakaj smo presenečeni? Je zato, ker tale prevod, ne, mislim, tukaj izgleda, je deževalo, tudi čisto malo informacij. Eno vprašanje, med tem, ko vesoljščini to izgleda, da je kar na velik napisano. To pomeni, da porabimo en kup besed za nekaj čisto nehnega informacij. Ne? In ta razlika med tema dolžinama, nekako približno, bo relativna entropija. Torej, to je tisto presenečenje, ki bi ga mi danes opisali. Ok, torej formalno razlog za presenečenje je, da dolžina prevoda ne ustreza pričakovani dolžini glede na količino informacij. In če drugače povem, kaj je namen današnjega predavanja, je v bistvu razložiti ta stavek. Torej, kaj mislimo s temi zadevami? Torej, obravnavali bi količine, kaj je količina informacij, kaj je pričakovana dolžina zapisa, temu se bo rekla entropija. Entropija je verjetno ena najbolj uporabljena besed, najbolj uporabljenih besed v znanosti, na naravoslovnih znanostih, tako da tukaj bomo obravnavali eno interpretacijo te entropije, ki zelo bo dobro definirana, ni tako malo v zraku. In na koncu bomo predstavili še presenečenje, ki izhaja iz te dejansko dolžine zapisa, torej prejšnji vic bomo razložili, oziroma bomo lahko napisali številko, koliko je smešen, ne? Koliko ti spresenečen. A veste, kaj je to na desni? Ja, a veste, kaj, zakaj je pomemben? Tako, ja. Torej, za hieroglife dolg časa niso vedeli, kako jih sploh brati, ne? Potem so pa najdeli ta kamen, in so na podlagi tega lahko potem dekodirali, kaj dejansko hieroglifi pomenijo. Zdaj, če bi tole našo idejo na tole prevedel, zdaj, tu, ima, tale, mislim, tale grščina, tale pa nekaj opisala že, predstavlja pa nek tekst, sta približno enake dolžine, ena je malo daljša, ampak ni nekako presenetljivo, ne? Zdaj, če primerjamo pa zgorno, torej hieroglife, pa grščino, pa vidimo, da je grščina mogoče malo daljša. Na prvi pogled bi bil človek mogoče malo presenečen, ne? Ampak pa nekako ugotovimo, ja, en simbol v hieroglifih ne kodira samo ene besede, samo ene črke, ampak mogoče zloge ali pa besede. Ne? Torej, zato je tam malo več tistih zadev. Tako da, če nekako, tako kot pri prejšnji prosojnici, mislimo, da je črka za črko, nekako se ne vema čisto redu, ne? Ampak če pa rečemo, če pa interpretiramo, da hieroglifi mogoče malo več stvari kodirajo, potem se pa dolžine nekako ujema. Ok, kakšno vprašanje? V redu, pa gremo. Torej, zdaj bomo sistematično šli čez te tri stvari. Najprej količina informacij. Zdaj, za začetek podatki niso informacije. Ne? Jaz imam verjetno doma kakšen star disk, kjer je en gigabajte podatkov, pa mogoče nič več informacij. Ne? Ne vem, stari cache, kaj sem jaz pisal v srednji šoli, pa take zadeve. Ne?
recimo lahko imate kakšen detektor temperature, ki vam bo tukaj 3 ure kontinuirano meril temperaturo, pa vam splunu par megabajtov podatkov. Zdaj, to je veliko podatkov, informacije pa ne bo veliko, ker vene niste temperature. Ne? Ampak vsem bomo začeli nekako z mero podatkov. Ne? Torej, kako merimo podatke? Podatke nekako merimo, torej za mero podatkov je motivacija računalništva. Ne? In to seveda je bilo prišlo nekako kot motivacija v sredi 20. stoletja ali pa še malo prej. Torej, eno spominsko celico v računalniku damo lahko vrednost nič ali pa ena in to je en bit podatkov. Ne? Torej, čist najbolj osnovna zadeva. In potem smo z tega naredili bajt, pa kilobajte, pa megabajte, pa te zadeve, ki jih verjetno si poznate. Ne? Torej, mera podatkov v bistvu pove, koliko spominskega prostora v računalniku potrebujemo, da neke podatke zapišemo. Zdaj, z informacijami je to malo drugače, kot smo rekli. Pa imamo veliko podatkov, pa rečemo, da ni toliko informacij. Ne? Torej, za opredelitev informacije pa nekako rabimo kontekst. Kaj je naš kontekst? Zdaj, ko smo v matematiki, ne? Pa meni tak fajn kontekst bi bil slučajna spremenljivka. Torej, a ste to že slišali? Vsi, slučajna spremenljivka. Če niste, ni problema. Vse, kar si rabite predstavljati, je recimo met kocke ali pa frekvenca črk v kakšnem jeziku. To je vse. Torej, vzamemo neko slučajno spremenljivko, torej imamo končno število izidov, pa imamo neke njihove frekvence oziroma verjetnosti, kakrat se stvari pojavlja. In zdaj bomo nekako razmišljali, ok, informacijo bomo tudi nekako z biti ločili, pa dajmo reči tako, en bit informacije nam lahko razlikuje med dvema izidoma. Pa zdaj, ko smo v matematiki, pa imamo radi simetrije, dajmo reči med dvema enako verjetnima izidoma. To bo za začetek čisto redi. Ne? Torej, če vržemo en kovanc, pa recimo, da stavimo za to, ali pa da, ne vem, mečemo kovanc za to, kdo bo začel nogometno tekmo, ne? Tista informacija, ki dobimo, je en bit. Ne? En bit informacije. In na isti način n bitov bo razlikoval med 2 na n enakomernimi izidi. Torej, to pomeni nekako, koliko minimalno podatkov rabimo, da razločimo tisti izid. Zdaj, če verjetnost 2 na n pač dobimo neko celoštevilsko količino bitov, če pa ni tako kot pri kocki, dobimo pa pač logaritem 2/6 bitov. Ok. Zdaj, to ni lih celo število bitov, ampak zaenkrat nas to ne bo motil. Za teorijo bo stvar čisto lepo funkcionirala. Ok, pa dajmo kar zapisati to definicijo. Torej, izid xi, ki ima vrednost pi, vsebuje logaritem z osnovo 2, 1 vlomeno s pi izidov. Informacije, pardon. Uredno. Zdaj, enote informacije, bomo še zmeri rekli bit, oziroma še en se nekje včasih imenuje. Preden gremo naprej same ne par formalnosti. Osnova 2 seveda prihaja iz računalništva, zato ker smo običajno bit definirali tebek vrednosti nič ali pa ena. Ta osnova namesto 2 bi imel lahko tudi 10, pa bi imel osnovo 10 ali pa kaj drugega. To je vse enkrat osnovo vzamemo. Ne? Če malo obrnete logaritem, če dam tukaj neko drugo osnovo, bo celotna količina se spremenila samo za neko konstanto, tako da osnova logaritma tukaj v bistvu nima nobene veze, ne? Če gledamo na to. Če vzamemo neko drugo osnovo, se bo vse vrednostne informacije pa z neko konstanto povečale, ampak ok, to. To ni nič tako hudo v matematiki. Zdaj, še zmeraj v nekaterih kontekstih to radi delamo. Recimo, če imamo decimalni zapis številka, ne, za vsako števko imate 10 možnosti, kar pomeni, da tam bo se mogoče, če bi tam gledal količino informacij, tam bi mogoče vzelo osnovo 10. Ampak teorija je posebno ista. Pri osnovi 10 so enote, sem čakaj, si jih reče digit,
pri osnovi G, kajti si znanega logaritma, so počasi hnati ali pa haki. Ok, in od zdaj naprej bomo delali vse digitalno, torej vsi logaritmi bojo z osnovo dve. Redu. Kakšno vprašanje? V redu, dajmo to zapisati. Torej, informacija, pri količina informacije bo ritem ena omena spa. To je za dogodek verjetnosti. Kjela je dvojka, kaj je bomo spuščali. V redu, dajmo pogledati na par primerov. Met kovanca nam da en bit, izid meta kocke, logaritem od 6, to smo že pogledali. Če vržemo kocko, pa pogledamo sodo spaliho, sicer mečemo kocko, ampak sta v bistvu dva enako vredna izida, to ima vsaka informacijo ena. Če zberemo enakomerno neko število med 1 pa 2 na 10, bo to 10 bitov, tako kot v podatkih. Danes je četrtek, torej 7 dni v tednu, to bo logaritem od 7. Tukaj bi omenil eno zadevo. Torej, da mi povemo, koliko je informacije v enem dogodku, mi ne rabimo vedeti celo slučajno spremenljivko, pa koliko so druge stvari verjetne. Mi rabimo vedeti samo za en dogodek, koliko ima verjetnost. To je nekak razlika z entropijo, tam bomo mogli vedeti, koliko so vse verjetnosti. Ok, v Ljubljani ob 11. zvečer, oziroma že zdaj, ne bo sijalo sonce, to bo nič informacija. Zakaj? Torej nič je logaritem od ena, pa verjetnost tega dogodka je ena. Zbudimo se v leto 2022. In potem kar nekaj zvemo, da je datum 3.2. Logaritem 365, se ni prestopno leto, ne? Ok. Se zdaj le spomnim, bi se lahko mogoče zmotil. Ok. Nekoč se zbudite iz spanja in vam nekdo povede popovdne, zdaj, recimo, da je to enako vredno, da bi se zbudili dopovdne ali popovdne, to je spet ena. Pa nekod se zbudite spani in vam nekdo reče, da je četrtek popovdne. To bo pa verjetnost logaritem 4 oziroma logaritem 14, torej 14 je 2 krat 7, pa lahko vedemo. V redu. Kakšno vprašanje? Ok. Zdaj to je za enkrat taka lepa telovadba in z informacijo. Mi smo se izmislili to funkcijo, to je v redu. Ampak lahko bi pa lahko kdo rekel, ok, kaj pa če še kakšna druga fajn funkcija za informacijo, ne? In izkaže se, da je ta naša definicija najboljša, na naslednjem slajdu bomo imeli v bistvu klasifikacijo. In ta glavna, nekak glavni pogoj v klasifikaciji je nekako risan tukaj. Torej, če imamo dva dogodka, ki sta neodvisna, torej ali četrtek, ali pa popovdne, ali pa dopovdne, pa zveste oba dva skupaj, potem je količina informacije, ki dobite enaka vsoti količin informacij posameznih dogodkov. Torej, da je četrtek, imamo logaritem 7, pa da je popovdne je enka, pa če zvemo pa oboje skupaj, pa sta to neodvisna dogodka je nekako so te informacije. In to se izkaže, da je dovolj za klasifikacijo informacije. Torej, če bi hotel definirati za dogodek z verjetnostjo po neko funkcijo, tako da, če je verjetnost ena, je ta funkcija nič, torej to ni nič informacij, če v meni reče, zdaj le ne bo sijalo sonce, v redu, je podatek, ni pa nič informacij. Druga lastnost je, da je funkcija padajoča, torej bolj, ko vam da nekdo dogodek zmanjša verjetnost, da več dobite informacij, to je nekaj, kar hočemo tega, ne?
Če meni reče, da je četrtek, to je nekaj informacij. Če meni reče, da je četrtek 26, to je malo več informacij. Ne? Tretji pogoj je pa, da je čista dogodka A in B neodvisna, da se informacije sešteva. Torej, če imamo kakršna koli funkcija, ki bo zadoščila temu, bo mogla biti logaritem z neko osnovo. Pač. Kot smo menili, če vzamemo tudi na zgori drugo osnovo A, vse skupaj sem pomoži z nečem, ampak to po nas nagane. Ja, A mora biti več vedena. V redu, torej ta definicija je nekako res to, kar hočem imeti. V redu, kakšno vprašanje? Ok. Torej, ta prva zadeva, ki smo hoteli definirati, je zdaj tukaj informacija. Druga zadeva je entropija. In entropija v našem kontekstu bo najbolj opisana kot povprečna količina informacije. Torej, vzemimo naš kontekst, slučajna spremljivka, torej neki izidov, vsak ima svojo verjetnost, vsak izid ima svojo količino informacije. In zdaj, če nas zanima, koliko je povprečna količina informacije, moramo seveda sešteti informacije posameznih izidov, pa utežiti s tisto našo verjetnostjo. In to je entropija. Če pogledate v termodinamiko, v nekaterih kontekstih imate isto definicijo, ne pa čist vseh, mislim, da. To je entropija, dajmo tukaj da kar pisati. I krat logaritem, logaritem z osnovo 2, če pa bi lahko zdaj tako, eno na minus 5. Vedem, to je to, precej simple. Jaz sem že večkrat bral entropiji, pa nikoli ni bilo čisto jasno, kako je. Tukaj je stvar zelo naravna. Predvidevamo, da so nič logaritem nič, pa nič logaritem ena z nič, to rečemo, da je nič, zato ker če zamemo limito takih izrazov, ki gre p proti nič, dobimo nič, ali pa neskončno, pa neskončno ne more, ker je to verjetnost, torej lahko gre proti nič. In dobimo torej tako funkcijo entropije. Torej, če imamo, in izkaže se, da če imamo n možnih dogodkov, torej od x1 do xn, da entropija zmeri med nič, pa logaritem od n. Se bomo imeli primer. Entropija nič nekako pomeni, da poprečju nimamo nič informacije na dogodek. Ne? To se bo zgodilo takrat, ko bo en dogodek imel verjetnost ena, vsi ostali pa verjetnost nič. Ne? Torej, če imamo dogodek, ali je danes ob 11. začer sije sonce ali pa ne, ja, poprečju nič ne zvemo, če nam nekdo to govori. Ne? Največ informacij pa dobimo nekaj, če imamo enakomerno porazdelitev. Takrat je pa poprečna v bistvu količina informacije v vsakem dogodku eno lomenost n, ker so eno n, ker so verjetnosti eno lomenost n in pač poprečimo to, dobimo isto verjetnost. Torej, pri metu kovanca bo entropija 1, pri metu kocke bo entropija 6. In to je nekakva kapaciteta, koliko informacije v poprečju vam da nek dogodek. Vedo, še par primerov. Če imamo neko slučajno spremljivko, torej imate dva dogodka, en se zgodi z verjetnostjo p, drug pa potem seveda z 1 minus p, pa date na x os p, pa izrišete entropijo, dobite nekaj takšnega. Je seveda stvar je simetrična, če ima nek dogodek verjetnost ena, ne bomo nič vedeli, največ informacije pa nekako dobimo na sredini, torej tam, kjer sta dogodka enako vredna. Še en primer. Tukaj imamo primere porazdelitev na štirih točkah. Enakomerna razdelitev, najvišja entropija, malo neenakomerna porazdelitev, manjša entropija, in na koncu, če vsa,
verjetno vsa masa na enem izidu, entropija neč. Nič nekako ne zvemo. Ne? In to nekako spominja na termodinamiko. Ne? Torej, vsi zaprti sistemi nekako silijo k tem, da bili na koncu enakomerni, kar je v našem kontekstu maksimalna entropija. V redu. Torej, entropija nekako mera, koliko je vaša spremenljivka neenakomerna. V redu. Kakšno vprašanje? Ok, zdaj, če vam da en entropijo kot kontekst, ne? Zdaj, vi kar hočete narediti, je vedno večati entropijo. No, vedno. Če ste predstavnik za stike javnosti, mogoče, z javnostjo mogoče ne, ampak recimo kot matematiki, ne? Bi vi hotel v vaši izjavi, o tem, kar zapišete, imeti čim več informacij. Ne? Torej, čim manj dela bi radi dali v to, da vi skomunicirate vaše stvari. Pa pogledamo na par primerov tega. Ne? To je ena taka lepa slika, ki sem jo najdel iz začetka 19. stoletja. To so take mornariške zastavce. Varianta teh zadev so obstajale že prej, še pred Napoleonom, ampak ideja je to. Včasih so ljudje veliko plul z ladjami in niso imeli telefona. Ne? So se mogli nekako pogovarjati. Ne? Zdaj vsakeč posled enega mornarja na čoban pa na drugo ladjo, da nekaj razloži. To traja. Ne? In so se prej slej nekako odločili, da mogoče bi bilo pa fajn imeti neke zastavce. Ne? In pa so pogledali, katere zadeve največkrat komunicirajo, recimo smeri neba, pa kam ne grejo, pa kakšne številke. Ne? In za tiste so pa nekako skonstruirali posebne zastavce. Torej, kar so hoteli narediti, je skomunicirati neko sporočilo, in v vsakem delu, v vsaki, da mora reči, temu črki, zastavci imeti čim več informacij. Zdaj nočete nekaj mahati cel dan zastavcami, zato da eno besedo prenesete. Ne? Pač hočete nekako učinkovito narediti. In isto zadeva se dela marsikje. Ne? Torej, Morsova koda na nek način tudi podoba, ne? Tiste pogoste črke, recimo ema ena pika, ema dve pike, pa tako naprej. Ni čisto optimizirana, ampak v redu je v tem smislu. Razne tipkovnice, če boste kdaj brali zgodovino razvoja tipkovnic, to je zelo impresivno, kako se štartali, kdaj v eni vrsti, kdaj tako drugač, kako se razporejali črke. Zdaj danes vsi uporabljamo tole QWERTY ali pa QWERTZ tipkovnico. Tvale dvožak tipkovnice, ki na sliki je pa nekako optimirana za to, zapisanje v angleškem jeziku, da čim manj premikov prstov naredite, oziroma so čim krajši za to, da nek tekst napišete. Ne? Spet, za vaše vloženo delo ta zadeva optimizira to, koliko napišete. Ne? Mislim, da proti klasičnim tipkovnicah včasih ima tudi 30% hitrejše tipkanje, oziroma manj vloženega dela. Ne? Potem ukrašave, bližnjice, kritice, nekaj, kar mi vsi uporabljamo. Ne? Če bi jaz vsakeč v življenju, ko sem napisal FMF, mogel napisati fakultete za matematiko in fiziko, bi mi šla verjetno par ur življenja. Matematični zapisi, konc koncev. Karkoli, vse formule, kar zapisujemo, vse zadeve so precej optimizirane. Predstavljate si, da bi si mogel tole stavkom zapisati. Osnova naravnega logaritma na potenco koreno minus ena krat razmerje med premerov pa diametrom. Ne, ne gre. Matematiki zelo radi optimiziramo entropijo in kdorkoli si zmislil kakšno novo področje, se pa ima zmislil tudi zelo učinkovit zapis. To je pa en citat. Ne izrecite malo z veliko besedami, raje povejte veliko, da je nekaj besedah. Torej, maksimizirajte entropijo, komunicirate. Veste, kdo je to povedal? Čega odcitate to? Namik je na svojnici. Pitagora. Nisem mi dal pisati Pitagora top črk, pa sem dal samo en simbol. To je optimizacija entropije. Podal sem vam vso informacijo. Ok.
V redu, začnemo malo pohteti. V redu, torej zdaj vemo, pa je entropija, zdaj se strinjamo, da je fajn maksimizirati. Zdaj pa imamo pa mogoče malo na konkreten problem. Ne? Recimo, da imate abecedo, pa vsaka črka ima neko frekvenco. Vzamete angleški jezik, slovenski jezik, kar kol imate. Zakodirano DNK, imate A, T, G, C. In vprašanje je, kako učinkovito zakodirati črke za porede nič ali nenic. Oziroma, če malo bolj računalniško povem, dobite en fajl, pa je prevelik, pa bi ga rad imal stisnil, a se da to nekak stisniti, ne da bi izgubil kaj informacije. Ne? Zdaj, če ima ta vaša datoteka same enice, pač napišete, ok, same enice, to ni problema, ampak večinoma ima malo več stvari. Pa si pogledamo tukaj le en primer. Recimo, da imamo sama abecedo s štirimi črkami, A, B, C in D, in tukaj le so njihove frekvence. Torej, vsaka druga črka bo v bistvu A, pol B, pa C imate pa nekako verjetnost ena četrtina. Zdaj, v redu, lahko bi vzeli ASCII kodo, vsako črko zakodirali z 8 biti, v redu, ampak dajmo probati. Prvi korak je, malo bolj to reči, ok, sam 4 verjetnosti imamo, nemo za sad ga sam 2 bita porabiti. Ne? To je že nekako v redu, povprečna dolžina zapisa črke bo 2, zato ker je dolžina zapisa vsake črke 2. Torej dolžina zapisa, koliko bitov podatkov rabimo, da zapišemo to črko. Ampak stvar se da v bistvu zboljšati. Ne? Pa znak dolga antikova, ali vam kar povem? Enostavna zadeva je, ok, da se ne pojavlja, da to lahko zbrišemo. V redu, poprečna dolžina bo še zmeri 2. Zdaj ideja je, da tiste črke, ki se več ponavljajo, da jim date mogoče malo krajšo kodo. Kot je fakulteta za matematiko in fiziko, skozi pišem, da imamo FMF, to je to, krajša koda rabimo zato, ko jo uporabljamo za delo vsak dan. Tako da, če uporabimo takole kodiranje, vsaka druga črka bo imela samo en bit, ok, tele dve boste imele pa po 2, ampak poprečna dolžina bita bo zdaj tukaj malo manjša. Dolžina črke bo malo manjša. Zdaj, tukaj se ne moramo kar zmisliti, katerih pol zadev. Če bi dal jaz tukaj zapis ena, potem ta ne bi bil lih v redu, ker potem AA bi bil isto kot C in to ne bi mogli dekodirati. Torej, pogovarjamo se o tem, da ohranjamo količino informacij. Ne? Tako da tele kode so zapozni, ne? Ne moramo da kakar kol, ampak dejstvo je, prva opaska je, da nekako lahko zboljšamo to zadev. Ne? In če imamo zdaj nek tak jezik, ne, da bi izgubil kakršnokoli informacijo, sam s tem kodiranjem 2 precej skrajšamo to naše zadevo. A se jo da še bolj skrajšati? To je vprašanje, seveda, zmeri, ko najdemo eno tako, da bi radio čim dol prepeljali, kakor se da, in skaže se, da ne. In razlog je, ker je entropija tega le 3/2. Ne? Povprečje ima vsaka črka 3/2 bita informacije, kar pomeni, da dolžina zapisa kot podatek ne mora imeti manj. Ne? Torej, v tem primeru smo nekako dejansko prišli do tega minimuma. Ok, dajmo to povedati. Kakšno vprašanje? Torej, podatke lahko stiskate, dokler ne pridete do trenutka, ki bi mogel let pod količino informacij. Pa, pa če stiskate, nekaj izgubljate ali pa ta kodiranje ni v redu. V redu, dajmo to lepo formulirati kot izrek. Torej, če je L poprečna dolžina kode črke, torej nekako entropija, ne? Oziroma, ja, dolžina kode, potem ta dolžina mora biti zmeri vsaj toliko velika kot entropija zaradi ohranjanja informacij. Evo, zakon ohranitve nečesa.
Drugo vprašanje je seveda, kako dobro lahko stvar naredimo. Eno zadevo, ki tukaj opazno stvar, se je tukaj izjemno po sešla z entropijo, zato tukaj sem bil skozi vse potence dvojke. Ne? Zdaj v splošnem stvari ne bojo potence dvojke, kar pomeni, da bomo mogli nekako zaokraževati, ampak izrek v bistvu pove, da če vzamete tele logaritme, to je količina informacij, pa je zaokrožite navzgor na število bitov, tako kot da se da dobiti. To je nekako optimalna zadeva, manj ne morate imeti zaradi informacije. Ne? In izkaže se, da v tem primeru je poprečna dolžina niza največ h plus 1, torej največ entropija plus 1. Torej entropija pa entropija plus 1 vam nekako data omejitve, koliko je lahko optimalna koda, koliko lahko zmanjšate na vaše kodiranje, koliko lahko stisnete podatke, informacije. Okay. Zdaj, to je ful zanimiv še eno, neki sodelavci so nekako nekako zvali tele dokaze, niso pa nekako znali še čisto zgraditi algoritem, ki bi podal tole kodiranje in takrat v 50-ih, mogoče začetku 60-ih je en študent po imenu Hoffman slišal za ta problem, ga dobil pri enem predmetu in v bistvu on ugotovil, kako algoritmično tako kodiranje se stavlja. Zdaj, tako kodiranje se danes reče Hoffmanovo kodiranje, torej v angleščini nekako lossless compression, torej stisnete podatke, ne da bi kaj informacij izgubili in v bistvu ta zadeva se pojavlja posod v teh MP3 fajlih, v JPEG, ZIP-ih. Seveda, stvar se je potem še malo zboljšala. Ne? Recimo, če imate velik dokument, lahko probate na dveh različnih delih posebej to narediti, pa se še malo bolj stisne, ne? Ker entropije so mogoče malo različne. Ampak to je to. Torej, tako kodiranje danes posod obstaja, vsi ga uporabljate, seveda ne veste. Ne? Ampak je res nekako osnova tega stiskanja po optimizacije prostora. Zdaj matematično zanimljiv še ta izjava. Ne? Torej, tole kodiranje prav, da če kodiramo vsak znak posebej, lahko pridemo pod H plus 1. Torej, vsaj do H plus 1 da. Ne? Pa se pa izkaze, že to je tudi še eno, mislim, da lahko pridemo poljubno blizu H-ju, če kodiramo nize črk. To je pa zdaj tako nekako tako, kot hieroglife ali pa kitajske pismenke. Ne? Tam nima izmeri za vsako črko en simbol, ampak mogoče za par črk, zlog, so za kakšno besedo. Ne? Torej, izkaže se, da če vzamemo nize, lahko pridemo poljubno, s to poprečno dolžino, poljubno blizu entropije. Torej, entropija je res taka limitna vrednost, koliko lahko stvari stisnemo. Ok. Še en primer. Tukaj imamo spet potence dvojke, samo zato, da je življenje lažje. Naivno kodiranje nam pa tole. Nenaivno kodiranje pa tole. Da je spet 7 osmin je entropija, to je malo večje kot pri prejšnjem primeru. Ampak po prejšnjih izrekih je to nekako optimalna zadeva. Spet, te kode so tako zelo lepo zbrane. Tako da, če date zaporedje teh kod, lahko jaz iz njihove strukture vidim, kjera črka je kjera. Lepo. Kakšno vprašanje? Ok. Še en primer, s katerim se še eno ukvarjal. Zdaj mislim, da je on delal v podjetju Bell, kjer so se ukvarjali s tem, kako se podatke pošiljati po Ameriki. Ne? In takrat je seveda, on se pol malo igral s to svojo teorijo, pa pogledal frekvence 26 črk v angleščini in ugotovil, da je entropija 4.1. Zdaj, kaj ta njegova teorija pove? Ja, to pomeni, da na vsako črko dobite približno 4.1 bita informacije in če bi nekako prejšnje črke isto količino informacij, bi lahko v bistvu zakodirali 17 črkami.
da to ne povedati otrokom v osnovni šoli, ker to pomeni, da se oni 9 črk učijo brez veze, ne? Da se jih lahko manj. Ne? Ampak tako, zanimiva zadeva. Ne? Seveda tiste egipčanski hieroglifi na Rosetta kamnu seveda grejo po drugo smer. Ne? Če jih imamo več, so pa lahko krajše zapisani. Ok. Kakšno vprašanje? Ok. No, pa smo prišli do te zadnje prosojnice, kjer bomo končno definirali tole našo relativno entropijo. Ok. Tole je zgodba. Vzemimo eno abecedo, torej x1 do x z nekimi frekvencami, torej rečemo eno abecedo, vzamemo pa nek jezik, angleščina. Pa vzamemo pa še nek drug jezik, pa dajmo se delati, da imamo iste črke kot angleži, čisto sam za to, da bo stvar enostavna. Torej q bo pa nekako predstavljal drug jezik, oziroma q i bojo frekvence črk v drugem jeziku. Te ne bojo teli φ pa φq idealna kodiranja. In kar smo že prej ugotovili, ne, da je poprečno število bitov na črko je tale stvar. To je v bistvu entropija. Zdaj pa dajmo malo drugače pogledati. Zdaj pa recimo, da je uporabno napačno kodiranje. Ne. Zdaj pa recimo, da hočemo še zmeri kodiramo črke v jeziku P, ampak uporabimo pa kodo, ki je optimizirana za jezik Q. Ne? Torej, za jezik dobimo tok informacije, torej, če nekako dobimo optimalno kodo, brez tih zaokrožitev, je koda za vsako črko qi dolga, xi dolga tokle, ampak pojavlja se pa z verjetnostjo pi. In razlika, ki pri tem nastane, se pa imenuje relativna entropija. Torej, če vam besedilo, pa vemo, da se ga nekako da optimalno zakodirati, ampak po nesreči uporabimo napačno kodiranje, je tale razlika v zapisu, se reče relativna entropija. Zdaj, ta zadeva nekako predstavlja dodatno število bitov, torej v interpretaciji komunikaciji nekako kazen za uporabljanje napačnega kodiranja. Ne? Torej, ne, recimo, da imate, hočete pošiljati sporočila v angleškem jeziku, optimizirate tisto kodiranje, v redu nekaj časa so dolžine zapisov toliko, kakor pričakujete, pa kar naenkrat so pa precej večje. Mogoče kodirate napačen jezik, ali pa se je vam jezik spremenil, nekaj tašnega. Ne? Ja, in to je naša mera presenečenja. Neke lastnosti. Vrednosti so lahko med nič pa neskončno, kar je na eni strani malo čuden. Zadeva ni metrika, ker ni simetrična, tudi ima trikotniške neenakosti. Ima pa dve lepi lastnosti, torej nič natanko takrat, ko sta po razdelitve, torej te dve besedili, ta dva jezika je enaka. Neskončno je pa natanko takrat, ko obstaja neka črka, ki se pojavlja v enem jeziku, v drugem pa ne. To bi nekako pomenil, da v jeziku za Q, za črko X nekako nismo določili nobene kode. Ne? Tako smo optimizirali našo kodo, zdaj, ker pa uporabljamo ker kodiramo jezik P, se pa kar naenkrat ona črka pojavlja, pa nimamo kode. Ne? To je nekako interpretacija, da je ta stvar nekako neskončna. V redu. Zdaj to
To je naše presenečenje, torej to nam točno povem. Tole razliko med začetnimi dialogi in ta relativna entropija, v bistvu se ji reče včasih tudi Kurbaj-Kleiblerjeva divergenca, je v bistvu v veliko primerih nekak naravna razdalja med porazdelitvimi na, na enako mnogo točkami. Torej jaz zadnje čase, ko sem v kakšni komisiji za magisterije na računalništvu, skor zmeri, ki imajo kakšno analizo podatkov, pa probujo aproksimirati kakšne podatke ali kakšne modele delati, pa na koncu testirajo stvari ali pa gradijo funkcije, ki jih minimizirajo, skor zmeri se bo nekaj takšnega pojavilo. Ali pa relativna entropija. To je funkcija skor zmeri, vidite, in poprašajo študente, zakaj. Ja, to je standardna zadeva. Ne? Tako da to je. To preseneče. To je to. Mislim, da sem porabil svoj čas. Hvala za pozornost, pa če so kakšno vprašanje, kar na dan zdaj. Ja, hvala.